naredili panje, ki smo jih potem postavili pred park Muzeja za arhitekturo in oblikovanje v Ljubljani. In smo v bistvu preko cele sezone gostili čebelje družine v teh panjih, kjer smo tudi naredili zelene strehe na teh panjih, tako so v bistvu zgolj še en trajnostni element umestili v čebelji dom. Ne. Dobrodošli v oddaji o nepremičninah na Ljubljana TV. Z vami je Matej Koren iz RCN Nepremičnine agencije in z mano tudi danes Tomas, predstavnik iz gospodarske zbornice iz sekcije nepremičninskega posredovanja. V današnji oddaji se bo pa pogovarjalo v bistvu o najemu, ki je potencialno v naslednjih letih oziroma mesecih ga bo lahko vedno več, po eni strani ga je pa tudi vedno manj, ker so študenti šli iz mest. Da bova pogledala, kako je korona vplivala na najemniški trg v Ljubljani in po celi Sloveniji lahko seveda. Potem bova pogledala, kakšne so prednosti oddajanja oziroma najemanja stanovanj preko agencije oziroma z agencijo. Pa če bo še, nekaj časa ostalo, imamo še eno zanimivo temo pripravljeno. Tomas, pozdravljen. Zdravljeni. Živjo. Glede na to, da je korona vplivala na dva načina na najemniški trg. Prvi je ta, da je veliko manj turistov bilo celo poletje, celo zimo je pričakovati, da jih pač tudi ne bo kaj veliko in potem še naslednjo leto bo odvisno zdaj, koliko časa bo to trajalo. Ampak vsekakor je že zdaj znano, da stanovanja, ki so bila na Airbnb-u, so že prišla na navaden najemniški trg in se oddajajo dolgoročno. Zaradi tega, kaj misliš, da se lahko zgodi z najemninom, oziroma da se že dogaja? Ja, vsi dejavniki, ki kažejo, rečemo, manj študentov, ki ne vzemajo najem. Se pravi, ni Airbnb se je zdaj preusmeril v dolgoročni najem in pa tudi investicije posameznikov, ki investirajo v same nepremičnine z namenom oddaje, a ne pomeni vedno več nepremičnin namenih oddaji. To posledično definitivno bo povzročil zmanjšanje cene najemnine, kar pa spoh ne bo tako udaril lastnike, kaj tako vemo, da donosi padajo in bodo s tem dejansko zadovoljni. Mm. Seveda, vsi tisti, ki so se zdaj prosimili dolgoročni najem, ko bo spet postalo stanje normalno, bodo spet šlo nazaj in tudi ljudje bodo željni potovanj. Čeprav vemo, da bo mečken tega zadržka tukaj pri tujcih, da bodo. Slovenci pa globalno jih ne gremo. Ampak jaz predvidevam, da cene, kot smo že govorili v prejšnji oddaji, da cene nepremičnin naj ne bi padle, cene najemov se pa zna narediti, da lahko padejo. Ja. Predvsem cene najema stanovanj, ki so v slabšem stanju. Tako. Torej stanovanja, ki so bila namenjena študentom, ki zdaj so dokaj prazna, ker kar nekaj, pač mislim, da več ali manj vsi faksi imajo študij na daljavo, recimo v Bežigradu se sigurno pozna, ker ima celo ekonomska, ima študij na daljavo. Pri nekaterih faksih, ker imajo neke vaje, ki morajo biti uživo, če so v laboratorijih, recimo pač tisto ne moreš na daljavo delati, tako da nekaj študentov še vedno je v Ljubljani, ampak velikih pa ni več. In ta stara stanovanja, ki so se še eno leto nazaj oddala takoj po smešno visokih cenah, zdaj kar nekako se ne premaknejo. Imamo pa konkurenco, kako se rekla, Airbnb stanovanj, ki so pa vedno veljala na zelo dobrih lokacijah in zelo lepo prenovljena, opremljena. Mhm. Tako da imamo zdaj v bistvu dvojno konkurenco. Je bil pa enkrat, sem se z enim kolegom pogovarjal, ko se tudi tako kot vsi Slovenci se zanimamo za nepremičnine in imamo v nepremičninskem trgu zelo močna mnenja in vsi vse dost vemo, je bila debata, da bi lahko cene najema tudi malo zrasle, ker na trg pridejo res ta draga, lepa stanovanja z Airbnb-a, ki jih pa ne bodo oddajali po 300 evrov. Imamo zdaj kar nekaj stanovanj tukaj, recimo po Bežigradu, Županjčeva jama, smo ono začeli z oddajo enega stanovanja, ki je dvosobno, 45 kvadratov, vrhunsko prenovljeno, samo opreme 30 tisoč evrov, za, mislim, da je 890 evrov. In to stanovanje imam že tudi stranko, ki se pač zanima za najem in bomo imeli ogled, ki je pač
dobro stoječ, dela v marketingu, ki je zdaj pač seveda vse šlo online, vsi je boom, tako da ima dobro plačo. In bo, verjamem, da tako stanovanje, kljub temu, da ima zelo visoko ceno, pač za 40 kvadratov, skoraj 27 na kvadrat, tudi oddano. Tako da bo mogoče se tudi tukaj na tem najemniškem trgu ponudbe na stanju najemniških stanovanj naredil tak mal selekcija trga, ta huda, lepa, dobra stanovanja, ki bodo nekako držala ceno, seveda so bila draga, ki ste jih kupili pa prenovili, tako da donosi, tako kot so rekla, bodo šli dol, oziroma so že šli dol, ampak še vedno veliko boljška na banki. Pa bodo pa tiste drug del stanovanj, ki bodo pa mogoče ali ostala neoddana, ali pa bodo noter prišli kakšni najemniki, ki bodo pač težji plačevali, oziroma ki drugi ne bodo dobili najemniških stanovanj. Tako da se zna tveganje na najemniškem trgu za nekatere lastnike, ne bom rekel za vse, ampak za nekatere lastnike povečati. Jaz bi tako rekel, zagotovo se bo nekaj naredilo na trgu. A ne? Posledično bodo tista stanovanja, ki niso primerna za bivanje, ja, odpadla. Ne? Pač bodo mogli lastniki tisti, ki to praktično izkoriščajo, ja, to premajhno ponudbo in potem za dober denar oddajajo stanovanja, ki niso primerna za bivanje, bodo mogli to urediti ali pa to ne delati. Ali pa prodati. Ja. Za najemnike bo to sigurno dober, seveda pa moramo vedeti, vse je odvisno od kakšno kvaliteto nekdo hoče, v kakšni stanovanju hoče živeti. Ne. Seveda, taka stanovanja, ki so nadstandardna, ki je oprema nadstandardna, potegne za sabo večje najemnine in glede na samo povprečje najemnin se zna tudi narediti, da bodo lahko najemnine zrasle. Ampak, kako ste rekli, ne, zaradi teh stanovanj, ki so večje, ker marsikdo se danes odloča, da je naložba v za nekoga, kaj je bolj pametno, ne, a je vzeti v najem stanovanje ali ga kupiti. Ja. A ne, ker nekaj moramo vedeti. Res so ugodni krediti, res se lahko da ugodno kupiti. Samo ta nekdo, ki je prišel v Ljubljano, naprimer, za eno leto službeno ali pa za dve leti, se njemu to ne splača kupiti raven zaradi tega, ker bo to mogel potem prodati. Se mu splača najem plačati bolj, kot pa nakupiti, ker nakup je tudi določeni stroški tako, s tem povezani. Tako, ne? Tako. In dejansko pa ne samo stroški, tudi potem davščine, podržavanje. Organizacija, tako. A ne? Mi moramo to vse kalkulirati. Niste samo odplačevanje kredita. Ne? Ne. Pa še kakšna je fleksibilnost. Nekdo, ki menja službe, rečemo, ki ima takšno službo, da danes je v Ljubljani, jutri bo pa v Kranju, njemu to ne pomeni. To je idealno. Fleksibilnost, a ne? Ja, ja. Zato pa se zna tudi to narediti. Ja. Ja. Jaz sem enkrat delal nekaj izračune, kaj je ceneje oziroma dražji, nakup ali pa najem nepremičnine. In je bilo to še par let nazaj, ko so bili donosi malo višji, torej so bile najemnine glede na ceno stanovanj višje. In sem ugotovil, sem izračunal, da na konc po 20 letih je zelo podoben znesek, ali najemaš čas ali pa si lastnik. Ampak treba se pa zavedati, da najemnina oziroma lastništvo ni tako, kot ste rekel, samo kredit. Lastništvo je še amortizacija, torej čez 20 let bo treba zamenjati pipe, bo treba zamenjati inštalacije, bo treba stanovanje prenoviti, okna, radiatorje. Rezervni sklad. Tistih 50 evrov na mesec, na 20 let, se lahko zelo nabere. Je pač to kar konkretno strošek. Ne? In če kot najemnik, ki najemaš neko stanovanje, to razliko, ki bi jo kot lastnik mogel plačevati vsako leto kot rezervni sklad, pa mogel dati na stran, da boš lahko čez 20 let prenovil kuhno, če bi to razliko privrčeval in dal investiral na borzo, kjer je nek dolgoročen poprečje bil 7%, bi po 20 letih imel isto denarja, kakor bi bila vredna tista nepremičnina, ki bi jo recimo s kreditom kupil. Torej, upošteval sem inflacijo, upošteval sem, koliko borza raste in upošteval sem, koliko je v bistvu lastništvo nepremičnine dražje. In na koncu priješ na tem, plus da kot najemnik imaš seveda fleksibilnost, je pa res, da kot lastnik imaš pa neko to stabilnost, ki jo pač kot najemnik ali nočeš imeti, ali pa pač ne moreš imeti, ker lahko pa lastnik čez 5 let reče, jaz bi pa zdaj prodal stanovanje, pa je zaradi tega se moraš seliti. Ne? Pa še nekaj se moramo zavedati, a ne? Ko si ti najemnik, rečemo, da začneš življenje pri 20-ih ali pa pri 25-ih nekje, ne? Sam najprej, potem se ti dobiš punco, potem ženo, potem se ti družina veča. Ne? Ti, ko si najemnik, to lahko ves čas
prilagajaš, spreminjaš. In to moramo vedeti, da so z kvadraturo, ki jo ne uporabljaš, povežene tudi stroški. A ne? Stroški, tako. Se pravi, če računamo pa še to, pa na koncu ugotovi, a ne, ko se velikrat sprašujemo, zakaj pa tamle v ene Avstriji, Nemčiji 50% ljudi živi v najemu. Ja, ker če se res to zračunaš. Točno to. In verjetno ja, prihaja to tudi k nam. Ja. Se bova vrnila po oglasih nazaj, ko bova obdelala še to, kaj bi se mogoče lahko prihodne tudi v Sloveniji zgodili, da bomo mogoče imeli več najemniških stanovanj, pa zakaj je sodelovanje z agencijo pri najemu v bistvu zelo pametna odločitev. Se gledamo po oglasih. Kaj delaš? Ja, znak vam ruvam. Zakaj pa to delaš? Ja, jaz mislim, da zato, ker znak on je, a ne? Ugotavljam, če so dobro pritrjeni, a veste, ne? Recimo znak, kaj je, ne? Človek! Čuvaj svoje mesto. Samo eno imaš. En lep, dober dan, vošči, moj ime je Rok Škrlep in za vas imam porcijo aktualnih novic. Nova tovarna Tesle, ki jo gradijo na obrobju Berlina, bo zelo verjetno največji proizvodni obrat baterij na svetu, je danes napovedal glavni izvršni direktor Tesle Elon Musk. Podjetje namerava obratu izdelati okoli 500 tisoč avtomobilov letno. Musk je nastopil na spletni videokonferenci o baterijah, ki jo je pripravilo nemško gospodarsko ministrstvo v sklopu nemškega predsedovanja EU-ju. Kot je pojasnil, se bo proizvodna baterijskih celic v novi tovarni v Nemčiji, kjer bodo sicer izdelovali zlasti avtomobile modelov 3 in modelov Y, začela s kapaciteto okoli 100 gigavatnih ur letno. Na to pa pospešila na do 250 gigavatnih ur na leto. Ko bodo to dosegli, Musk s precejšno gotovostjo trdi, da bo šlo za največjo tovarno baterijskih celic na svetu. Tovarna nedaleč od kraja Grüneheide bo prvi Teslin obrat, v katerem bodo izdelovali polnilne baterije in avtomobile. Podjetje sicer v ZDA baterije izdeluje v Nevadi, avtomobile pa se stavlja v Fremontu in Kaliforniji. Musk je v nastopu na konferenci napovedal tudi nove kompaktnejše modele z daljšim dosegom, ki bodo merili posebej na evropski trg. Kdaj bi lahko novi modeli prišli na trg, ni napovedal. Septembra pa je Musk sicer sporočil, da bo razvoj v prihodnjih 3 letih usmerjen v občutno cenejše baterije in električne avtomobile za 25 tisoč evrov. Tako za ta nek srednji razred. No, nekateri pa se ukvarjajo s precej drugačnimi težavami in problemi in sicer ja, si takih avtov definitivno ne bi mogli privoščiti. V zadnjih 10 letih namreč se je število brezdomcev v Evropski uniji povečalo za več kot 70%. Kot je zapisano v resoluciji, ki jo je sprejel Evropski parlament, je zaradi brezdomstva prizadetih več kot 4 milijone državljanov Unije.
Število brezdomcev v EU-ju pa se je v zadnjih 10 letih, kot sem omenil, skokovito narastlo. Med to skupino ljudi v Evropi je vse več mladih in otrok, starejših prebežnikov ter Romov in pripadnikov drugih manjšin. Razlogi za tolikšen porast brezdomcev so visoke cene stanovanj, gospodarska kriza, slabša socialna zaščita in neustrezne politike. Pandemija COVID-a in njene posledice, kot so recesija, izguba delovnih mest in prihodkov, bi te težave lahko še poslabšali, opozarjajo evropski poslanci. Ja, no, upam, da vi nimate teh težav, če pa vas kaj več zanima o nepremičninah, pa seveda spremljajte današnjo oddajo in seveda predajam spet besedo nazaj v studio. Dobrodošli nazaj v oddaji o nepremičninah. Današnja tema so najemnine in oziroma najemna razmerja. Prej sva že obdelala Airbnb-je, študente, kako je korona vplivala na sam najemniški trg. Pa sva se pol tik prej smo začeli z oglasi, sva se dotaknila te teme, kako je v Avstriji, pa v bistvu teh razvitih, bolj razvitih državah, oziroma pač v Nemčiji, Avstriji, da je veliko večji odstotek ljudi, ki stanovanje najema namesto da kupuje, ker sem ravno ugotovila, da v bistvu najemnina, da lastništvo ni samo obrok kredita, ampak še tudi drugi stroški zraven povezani in to, da najemnina oziroma najemno razmerje ti omogoča večjo fleksibilnost, ko imaš pač ali dobiš otroka ali se pač ločiš, da se lahko normalno preseliš brez, da bi nekaj bil vezan na to nepremičnino. Ne? In ker so donosi padali, bi znali biti, da se bo tudi iz tega finančnega vidika, ker boš recimo 5 let nazaj, ali ker sem jaz začel tako samoumevno, da pač kupiš, bo zdaj vedno bolj prihajalo do tega, da zakaj bi si prvič vezal tok denarja v nepremičnino, če lahko s tem denarjem, ne, mogoče ustanoviš podjetje. Drugič pa to, da ko zraven uračunaš še vso to vzdrževanje, da v bistvu najem lahko postal zelo primerljiva možnost lastništva. No? Ja, definitivno, ne. Kako smo se pogovarjali, zakaj pri nas toliko ljudi ima še vedno v lastništvu nepremičnino in ne najemov. Nekaj izhaja iz bivšega pač sistema, tako, kjer je bilo lastništvo, to je stvar, ki se jo lahko predobil in da je pa še v glavah, da moraš imeti lastništvo. Druga stvar je pa ta, da dejansko pri nas ni podjetij. Pustimo te državne sklade in občinske sklade, občinska stanovanja, ne? Privat podjetja, ki bi se začela ukvarjati z najemom. Ne? Ja. To je v tujini jasno. V tujini nimaš bremena. Ti, ko prideš v to stanovanje, si kot lastnik. Dokler boš plačeval, boš noter, lahko noter in te ne bo nobeden ven metal. Ne? S tem, ko se pa pri nas to dogaja, vse te spremembe, ki so, bodo pa prese tudi na trgu podjetja za druge, ja, ki bodo vlagale v nepremičnine in bodo s tem prihodke ustvarjale. Ne? V bistvu nepremičninski skladi. Tako rekoč, no, bar, tako, recimo, pač v privatni lasti. Ne ta stanovanjski sklad Republike Slovenije pa Mola, ampak sklad privatnega kapitala, ki bo pač lastnik recimo celega bloka, noto se vsa stanovanja oddajajo in kot najemnik, to se tudi jaz zaznal na trgu, da so ljudje, ki bi najemali dolgoročno, pa bi rekli, ja, 10-20 let, ampak nimaš stanovanja, ki bi ga najel za 20 let. Tako. Tukaj boš imel stavbo, ta stavba se oddaja za skos. Najem, čim dlje si not, rajšte imamo. In, ja. In dejansko, kaj je tudi vzrok, da do tega danes še ni prišlo? Ne? Problem so te neprofitne najemnine, ne, ki so na trgu. Ne? Ljudje, ki imajo za res mehen denar, koristijo stanovanja. Ne? S tem, to mogoče tema za enkrat drugič, ampak predlog novega stanovanjskega zakona je tudi, da ne bo več neprofitnih najemnin, ampak bodo te najemnine stroškovne, kar bo povečalo to. Vse bo, subvencije bodo države ali pa občine, ki bodo to razliko pokrivali. Ja. Ampak za ta prehod. Konkurenčni na trgu potem tudi ti privatni investitori, ki bojo. Nekaj danes niso konkurenčni občinski stanovanjem pa te zdaj. Vse stanovanjski sklad je mogel, oziroma pač mogli so spremeniti ta zakon, ker enostavno se skladi niso mogli pokrivati. Pač enostavno so delali minus in so vsak let namesto, da bi zgradili nova stanovanja, so mogli obstoječa prodajati, da so s tistim prihodkom prenavljali stara stanovanja, ki so jih imeli. Tako da to je bilo edino pač nujno za narediti, da se je lahko ta trg zdaj tudi začel razvijati. Pa če bo imela na koncu čas, se bo še vrnila na to temo.
pa obdelava še to temo, zakaj najemati preko agencije. Vete, to je taka tema, ki jo ne, vsi hočejo čim cenejš danes skozi pred, vsi, mislim, spoh mi Slovenci znamo vse sami, a ne, znamo tako. Avto popraviti, znamo hišo zgraditi, tako, znamo najemati. Bome zamenjati. Tako, gledajte, zadeva je to, da ogromno lastnikov se ne odloča za najem prav zaradi tega, ker se boji, da ne bo dobil slabega najemnika. Ne. Prvo, se prav, kaj se zgodi, če ti vzameš agencijo? Vsi tisti, ki hočejo nekaj ene obvode najdati in nekaj nepošteno narest, ne bodo šli prek agencije. Ja. Ker agencija nekako da eno sigurnost in najemniku in najemodajalcu. A ne? Te primeri, ko se pojavljajo, da se oddaja zelo lepo stanovanje za 300 evrov, pa potem ti nekdo piše iz tujine, ja, na kašte bom poslala po pošti ključe, to se je pojavljalo par, kateri bo to v časopisih, v medijih, da se je to naredil. Če pač ti kličeš na agencijo, se to pač ne zgodi. Agencija ima svoj naslov, to je DO. Agencija kot oziroma agent preveri, a je lastnik tist, ki se izdaja za lastnika, ali je to res lastnik. Pogledamo v ZK, naredi, napišemo najemno pogodbo. Da se sigurno kot najemnik, če greš preko agencije, se izogneš nekim nepridipravom, goljufom, ki bi te hotel okolj prinesti za neko varščino. Ker se je pač dogajalo. Ljudje so najeli stanovanje na neko pač izmišljeno ime in je prišel noter in je začel to stanovanje oddajati. In je pobral 10 varščin in je šel. Kako ga boš najdel, kje ga boš najdel? Kot najemnik ga pač ne moreš. Ti si izgubil tam 500 evrov in to je to. To je ena prva zadeva. To je sigurno, ja, pomembno. Druga zadeva je, da ko delaš samo najem pa te zadeve, a ne? Agencija poskrbi za primopredajni zapisnik, popišejo se števci, veliko krat pride do težav, da nekdo plačuje še za stroške, ki jih je delal prejšnji najemnik, ko pride do raznih poračunov, razne tega. Ja, ne? Ja, ja. Potem imamo definitivno, gledajte, cena najema na trgu, vedno moraš prilagoditi višino najemnine povprečju na trgu ali pa kakšen evro manj, ker nekaj moramo vedeti. Če bomo mi šli z visoko najemnino pa zahtevali veliko denarja, ne, bodo definitivno bomo dobili najemnika, ampak taga, ki nikjer druge ne more dobiti. Ja. To je prvo. To se pravi, da je najverjetnej, ki je bil slab plačnik, pa ga niso več hoteli in je mogel to na hitrco nekam druga meta. Ne. Druga je pa to, da tudi, če bo visoka najemnina, bodo najemniki ves čas stremeli k temu, da bodo našli nižjo najemnino. Kje bi najdel kaj cenejš. Ja. In kaj nam pomeni več? Imeti rednega najemnika več let, ja. A ne? In ali pa ga menjati vsako leto, ali pa vsake pol leta se nima veze. In vmes tist trenutek, ko je stanovanje prazno, imamo stroške, ki padajo na nas. Tako. In pa še stanovanje moramo ali prebeliti ali nekaj urediti, ker če je nekdo ves čas noter, pa živi s temu. Ko pa ti novega najemnika, moraš pa določen stvari popravki narediti. Ja. In ko mi preračunamo, je rajši imeti na trgu 10% nižjo najemnino, kot pa je imeti ta riziko, da boš imel vsako leto eno mesec za prazno stanovanje. Mesec prazno stanovanje. Ne. To je, to je zelo pomembno. Ja. Potem zadeva same pogodbe. Pogodba mora biti narejena strokovno. Tudi notarski zapis je še večja varnost. A veste? Tako, tako. Ne tom pisati, pa da se imamo pogodbo, lahko gremo eno založbo tam, pa vzamemo, pa napišemo pa nekaj. Vsi najemniki, ki najemajo preko agencij, so me še vedno podpisane potem tudi najemne pogodbe. Ki jo, če najemaš preko nekih zasebnih ponudb, pa pač prek nekih poznanstv, pa to, ko vidimo na spletu kakšne slabe, pa grozne zgodbe, kako so bili najemniki okolj preneseni, ker niso bile na koncu ponad vrnjeni na točko, da ni najemne pogodbe. Niso dobili varščine nazaj, ni bilo primopredajnega zapisnika narejena in potem lastnik ni vrnil varščine in mu kot najemnik nič ne moreš, ker nimaš nobenega papirja. Če najemaš preko agencije, sigur. Imaš papir. Tudi plus, kar se še, kar sem pa jaz tudi, ker sem delal dost najemov, par let nazaj in sem ugotovil, oziroma sem opazil, da vsi lastniki, zakaj tudi za lastnike fajn, da grejo preko agencije, tudi takrat, ki je bil zelo dober trg, pa je bilo pač zelo veliko popraševanja, ker enostavno preko agencije si imel dostop do tujcev. Tujc, ki pride v Slovenijo, ne išče sam, ker ne pozna trga, ker ne ve, kako je pravno formalno zadeva urejena, ker se lih tako boji, da bi ga kdo okoli prinesel in tujci grejo, jaz bi rekel, 90% tujcev najame preko agencije. In če imaš ti neko dražje stanovanje, pod nad 1000 evrov recimo, ali pa nad 1500 danes,
ga boš zelo težko oddal brez agencije, ker pač enostavno ne boš imel dostopa do te baze tujcev, ki jo agencije imamo. Je pa tako, ne, da dejansko, ko je veliko povpraševanje, tudi agencija je prvi filter. Tako? Prvi filter, ki lahko naredi malo, da ni vse naredi na lastnika, a ne? Ja. In pa tudi danes se tako dogaja, ker ljudje a ne, sami nočijo oddajati, raven zaradi tega, ko bomo slabega najemnika dobu, tudi upravljanje najemo. A ne. So že podjetja v Sloveniji, ki naprimer, jaz vem, da tudi naš, mi to delamo, to zadeva, da mi upravljamo najeme tem lastnikom. A ne. Pa za določen fee mesečni, praktično se pelamo, tudi ko pride do izvršb, do terjatov, da je tudi tomu spelimo vse te zadeve. Se bi ukvarjate s tem. Tako da dejansko tukaj potem so določeni zelo zadovoljni, ker njega ne briga, on je vložil denar v nepremičnino, ta nepremičnina hoče ta določen donos in se noče, on hoče videti samo na konc meseca denar na računu. Pa čim bolj pasivno. Tako, ker, tako. Ja, to čas ljudje tudi se ne zavedajo doskrat, ne, da investicija v nepremičnino je veliko manj pasivna, pač z njo se treba ukvarjati. To so pač ljudje, to so pač stvari, ki se pokvarijo, ki jih treba vzdrževati. To ni isto veliko. Če hočete pasivno investicijo, kupite delanco, ki izplačuje vam dividende, boste vsak let dobil neki denar in to je to. Nepremičnina je čist drug posel. In je varno, ni pa pasivno. To sta dve različne stvari, ki se jih treba zavedati. Ja, in definitivno ljudje, ki se to odločajo, morajo vedeti, da nepremičnina je. Če imaš ti, naprimer, da ti to eno podjetje vod ta najem, oziroma ga sam, tukaj pride tudi do te socialne note. Ne? Ko pride na njenik tep in reče, prosim, gor, dol, ne? Podjetju pa je on težko to, ne? On dobi ja, položnico, ki jo mora plačati, koliko je elektrika in te zadeve. Ja. Da, to so prednosti. Mislim, da so odlično tole temo danes obdelala, najemnine in najemniški trg. Hvala Tomo, da se mi je pridružil. Hvala gledalcem, da ste nas spremljali in se vidimo naslednjič. Ful je dober, ker so nam prikazali, kako bi bilo, če javna podjetja ne bi upravljala svojega dela. Šlo je fajn, ker so 3D učala. Iz grdega sveta, lep svet je bilo še najboljši. Videti bi mogli tudi tisti, ki že to vemo, tako da sem vesel, da sem to videl, da vem, da delam pač določene stvari prav. Lep pozdrav in dobrodošli v popoldanskem delu oddaje na Ljubljana TV. Ja, gledali ste in gledate oddajo v nepremičninah, za vas pa imam sedaj nekaj aktualnih novic. No, prva novica se dotika ravno mesta Ljubljana. Mestna občina Ljubljana je namreč danes oddala drugo prijavno knjigo za kandidaturo Ljubljane za Evropsko prestolnico kulture leta 2025. Ljubljana kandidira za naslov o podpori 25 občin Ljubljanske urbane regije. Delovna skupina za pripravo kandidature je kot osrednjo temo Ljubljanske kandidature razvila solidarnost. Slogan kandidature pa je brez žice ali pa angliško wireless. Program Ljubljane obsega 104 projekte zasnovane posebej za Evropsko prestolnico kulture, najmanj tretjina programa pa bo izvedena v regiji izven mestne občine Ljubljana.
Cilj programa je odgovoriti na izzive mesta prihodnosti, a Ljubljana kot glavno mesto je solidarna do regije in države, zato s programom odločno odgovarja na kulturne izzive regije in države kot celote. Župan mestne občine Ljubljana Zoran Janković ob tem poudarja, da izbira teme solidarnosti nekako naravna, saj je Ljubljana mesto solidarnosti, tovarištva in strpnosti, v katerem različni živimo skupaj in se med seboj spoštujemo. Program postavlja nove temelje razvoja kulture, ki temelji na evropskih vrednotah in povezovanju akterjev z področja kulture, varovanja okolja, izobraževanja, znanosti in sociale. In če kdaj, potem je zdaj tema solidarnosti pri tem ključno vezivo, ki ga potrebujemo kot družba. Teja Reba, umetniška direktorica projekta, pravi, da je kandidatura Ljubljane za Evropsko prestolnico kulture dokaz, da lahko s skupnimi močmi, z vsemi čudovitimi ljudmi, ki živijo v Ljubljani in ljubljanski urbani regiji, najdejo odgovore na izzive, ki jih je v teh težkih časih kar precej. Ta kandidatura je po njenih besedah krik domišljije, žarek upanja in nasmeh prihodnosti. Slovensko mesto, ki bo z Ljubljano poleg pobratenega nemškega mesta Čemnic nosilo naziv Evropska prestolnica kulture 2025, bo izborna komisija razglasila predvidoma 18. decembra leta 2020, torej precej kmalu, čez slab mesec. Še ena dobra novica pa prihaja iz Škotske. Škotski parlament je namreč soglasno potrdil zakon o brezplačni dostopnosti vseh žensk do izdelkov za menstruacijo. S tem želijo zajeziti tako imenovano menstrualno revščino, ko si ženske zaradi nizkega dohodka ne morejo kupiti primernih izdelkov za menstruacijo. Glede na to, da v povprečju traja menstruacija 5 dni, to pomeni, da je strošek za nabavo menstrualnih izdelkov, kot so tamponi, menstrualni vložki in podobno, lahko strošek tudi do 9 evrov mesečno, kar si določene ženske žal težko privoščijo. Predlog zakona je že leta 2016 predstavila laboristična poslanka Monika Lennon, poroča BBC, in se s tem zavzela za konec menstrualni revščini, ali kot ji v angleščini pravijo period poverty. Menstruacija se ne ustavi med pandemijo, izboljšanje dostopa do tamponov, vložkov in drugih izdelkov še nikoli ni bilo bolj pomembno, je dejala. Škotski parlament je prvi na svetu sprejel zakonodajo, torej, ki mora začeti veljati v 2 letih, določene institucije pa bodo morale menstrualne dodatke zagotavljati tudi v šolah in univerzah. Ja, tako, prav je, da je to dostopno in čestitke Škotski za ta podvig. Takole, to je bila doza aktualnih novic, sedaj pa se spet selimo v oddajo o nepremičninah. Se vidimo. Dobrodošli nazaj v oddaji Nepremičnine in čas je za nov, novodoben ogled hiše, sploh v teh časih, ko se ne moremo vedno fizično premikati in je treba vzdrževati varno distanco, seveda zaradi zdravja. V podjetju Ljumar so se domislili nekaj novega. Domislili so si virtualni ogled hiše in predstavil nam ga bo predstavnik podjetja Ljumar, gospod Gašper Fistrovec. Gašper, lepo pozdravljeni. Lepo zdravo, zdravo. Zdravo. Gre se za model vaše hiše Ljumar R150, Primus R150, je res? Tako je. Gre za našo vzorčno hišo v okolici Ljubljane, 150 kvadratov neto bivalne površine, zgrajeno, bom rekel čisto po konceptu Zero Emission Living, kar pomeni, da predstavljamo trajnostni koncept gradnje, kar potrjuje tudi ta certifikat Active House, se pravi, na nek način zajemamo 3 vidike te modernostne, trajnostne gradnje. Prvi je bivalno okolje, potem vpliv pozitivno okolje in pa potem sama energija. No. Vse o tem malo več bom povedal pri samem virtualnem ogledu. Ja, potem pa kar odpriva vhodna vrata hiše, ne, upam, da ključa nisi pozabil in se podajva na ogled. Evo, začnimo. Ja, kot smo omenili, gre za naš model iz linije Avantgard, Primus 150 kvadratn. Zdaj, preden se lotimo tiste notranjosti hiše, bi opozoril na zunanjost. Se pravi, del same hiše je tudi nadstrešek za avto,
z temi fotovoltaičnimi celicami na strehi. Tu je že en prvi vidik te trajnosti, se pravi energije. Hiša proizvede več elektrike, kot jo dejansko porabi. Zdaj, bom rekel, taka sončna elektrarna slabih 8 kW proizvede okrog 9000 kWh energije, za delovanje pa je potrebujemo okrog 7000. Največkrat stranke potem sprašujejo, pa koliko damo mi za ogrevanje pri takih hišah. Ja, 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 to sem se takoj vprašal, ko si rekel, koliko kilovatnih ur naredi tale sončna elektrarna, ne? A potem sploh rabim, kaj za gretje dati? Nekaj malega res, zdaj po preračunih, se pravi na kvadraturo nekje za 4 osebe, pri nekem klasičnem standardu govorimo, da se ne tuširamo zdaj 4x na dan, ne? Pa da nijamo 28 stopin hiši, ampak nekaj 22, 23 stopin, enkrat, mogoče dvakrat kuhamo, porabimo okrog 1250 kWh na leto za prezračevanje, hlajenje in ogrevanje. Se pravi tam do 400 evrov recimo na sezono. Ne? Samo spet 1250 kW pravimo samo za toplo vodo. Ne? Medtem ko največ pa potem za gospodinstvo, tako da neka viška ostane še potem za električni avto. Tako da je res, vidim, naravi prijazno. Pa če imamo še električni avto, pa sploh not prinesemo. Zastojn se vozimo, in smo prijazni okolju. Ne? Stopimo po hiši, da nas čas ne bo prehitel. Zdaj pri vhodu gre za res tako čisto tipsko hišo, je pa pri načrtovanju montažnih gradenj pomenim en vidik, se pravi, mi se vedno prilagodimo našim strankam, našim kupcem, vedno pogledamo hišo, njihove želje, dodamo kaka okna, kako sanitarno opremo, povečamo, pomanjšamo prostore. Vzorčna hiša pa je res taki čisto nek klasičen tipski tloris. Ne? Pri vhodu na levo, sicer v našem primeru neka pisarna, ki služi delu za strankami, da si ne hodi manj čez drugega, približno 11 kvadratov, je dovolj prostora za preureditev v neko spalnico, se pravi za neko posteljo in pa potem recimo na eni steni, se pravi na notranji strani, po celotni dolžini za vgradne omare. Na drugi strani, če imamo spalnico, potrebujemo tudi svojo kopalnico. Z WC-jem, umivalnikom, vse je podometno in pa potem en pohodni tuš na približno 5 kvadratih z stekleno steno, se pravi taka malo bolj updatana verzija, da ni tiste klasike, ne? Tuš kadi pa potem nekaj kapine. No. Stranke v zadnjem času zelo, zelo odločajo za podne zadeve. Ja, povejte. Ja, ja. Jaz sem prehiter, me kar prekinite. Ne, Gašpar, super je, ti kar nadaljuj. Okay, zaenkrat okay. Zelo lepo. Jaz sem že navdušen, če bi bil stranka. Super. Zdaj drugi update, bom rekel, te hiše so vrata do stropa. Se pravi 2,50 m višina, tudi skrita nasadila, skriti podboji. Ko zapremo vrata, so res bela, poravnana, samo kljuka se vidi tako, da je ta občutek, bom rekel, enotnosti tega predprostora. Če gremo naprej, pridemo do tehnike. Z pralnim, sušilnim strojem in pa, evo, se bom tukaj postavil, da ne bom šel preveč globoko, prezračevanjem in pa toplotno črpalko. Zdaj, prezračevanje je zelo pomemben element pri montažni gradnji ali pa pri skoraj niti energijski gradnji. Se pravi, hiše, tako kot smo že prej omenili, porabi zelo, zelo malo energije za svoje delovanje. Ne? Z to prezračevalno napravo se zrak zamenja v hiši približno na uro pa pol. Zdaj, če si znamo predstavljati, to je en taki zrakotesen ovoj, iz katerega ni nobenega manjkota energije, se pravi, ne gre iz hiše. Ko ni špran. Ni špran v hiši, da bi uhajal topli zrak nam ven. Nobenih prebojev, tako da edini dovod tega zraka je skozi to prezračevano napravo, kar ne pomeni, da mi ne smemo okno odpirati. Še vedno dobrodošlo, okno odpremo, vrata odpremo. Je pa res, da recimo v poletnih mesecih je tudi priporočljivo, se pravi zjutraj mogoče hišo prezračiti, se spusti tisti hladni zrak, potem se ustrezno senči in v hiši ne bo 22-23 stopin,
če bomo trezno pač zastrli žaluzije. Mi imamo na tej hiši en update, gre za highlighter, stensko oziroma stropno hlajenje z paneli, ki omogoča brez neke dodatne klime pač ta dovod hladnega oziroma da obdržimo hladni zrak znotraj konstrukcije. V tej hiši je predvidena tudi toplotna črpalka in sicer deluje pa po principu zrak voda, se pravi zunanja enota toplotne črpalke in pa notranja z tem vsebnikom oziroma zalogovnikom 190 litrskim vode. Potem, če se premaknemo proti dnevnemu prostoru, v srednji del hiše, gre za dobrih 45 kvadratov, bom rekel res, tloris ali pa sama zasnova tega primusa, ko je nastajala, smo nekako sledili konceptu moderne arhitekture, moderne zasnove z čim manj izgubljenimi površinami. Se pravi, čim manj nekih hodnikov, čim manj neporabljenega prostora. Videli smo ta predprostor za 6 kvadrati, ki je namenjen predvsem dostopu v kopalnico, tehniko, potem to spalnico in ko služi tudi kot garderoba. Ta dnevni bivalni del pa je res v celoti maksimalno izkoriščen. In sicer spet vidimo neke posebnosti. Ena od teh je ta vogalni okenski sestav. Spet en element te moderne gradnje. Okna tudi potem so od tal do stropa, se pravi, ni recimo izgube, bom rekel, svetlobe na račun okn. Ne? Še ena zadeva, ki je pa spet nek update, gre pa za, mogoče, če se približamo, gre za potopljene okvirje. Mogoče gledalcem nekoliko manj znana stvar, ampak spet v zadnjem času zelo popularna pri fiksnih oknih, se pravi, da so okvirji potopljeni tako v steno, kot v tla, to vidimo tukaj in pa potem na strop. Ne? Tako da zgleda, kot da imamo samo šipo. Ne. Tako, kot neko panoramsko, recimo, če lahko rečemo ja. Steklo. Ne? Če bolj svetlo. Za te vse zadeve mi potem dogovorimo se z strankami na nekem sestanku, se dobimo z arhitektom, oni povejo svoje želje in mi pripravimo tlorise, spremembe in potem to se ovrednoti pa kar po hitrem postopku načrtovanja se vkomponira pa pripravi potem ponudba. Zdaj kuhinja je neka ideja predstavljena, je pa potem čisto vseeno pa odvisno od stranke do stranke, kako si potem to kuhinjo izvede. Ne? Zdaj je ta kuhinja z nekim polotokom ali je to sam otok na sredini ali je potem kuhinja na L, brez teh balkonskih vrat, skratka tu je potem spet stranka tista, ki določi tisto končno postavitev. Kuhinja ima dodatno spet za maksimalni izkoristek prostorov shrambo pod stopnicami z slabima 2 kvadratoma. Opa, dobro, zdaj sem malo potegnil ven, ampak za občutek, da damo lahko potem tudi pod stopnice tiste, ne vem, neke aparate, zmrzovalno skrinjo, karkoli, da pač ni na tem vidnem mestu, ne? Da izkoristimo prostor. Tako je pa še vedno blizu kuhinje, ne? Tako da meni kot kuharju je to zelo všeč, ja. Da mi ni treba v kletu skrinjo. Tako, vse na dosego roke. Naslednji pomemben element za vrati, recimo, če lahko tako rečem notranjimi, ne, je stopnišče. Stopnišče v tej hiši je zasnovano, se pravi, kot del dnevnega prostora, kot neka galerija z odprtim prostorom do stropa. Poleg hrastovega parketa, oljenega, so tudi stopnice obdelane oziroma lužene po vzorcu parketa z stekleno ograjo in tem lesenim poklopcem. Dajo hiši, bom rekel, neko svežino, no, odprt prostor, je pa spet odvisno potem od stranke, do stranke, kak se odloži. Lahko potem recimo zožamo te stopnice, povečamo kuhno, povečamo tudi shrambo, se pravim, zdaj kar nekaj možnosti je potem nekih update-ov tudi, kar se tiče izvedbe stopnic. Če se premaknemo potem v zgornje nadstropje. Tako, kar hitro, Gašper, po stopnicah, časa nama počasi zmanjkuje in jaz si res želim videti še zgorje nastropje. Evo, smo že v spalnici.
slabih 15 kvadratov, zraven spalnice še garderobna soba z 7 kvadrati. Večina strank naših ali pa kupcev se potem odloči, se pravi, za to garderobno sobo. Ne. Je nek trend trenuten pri načrtovanju te moderne arhitekture. Zraven spalnice sta potem še dve otroški sobi, cirka 14 kvadratov, dobrih 14 kvadratov. Zdaj pod 12 nekak se trudimo, da otroške sobe ne ponujemo ali pa so nek super standard, na 12 je nek, nek optimum, pak pod 10 pa se že zelo, zelo, zelo tišimo neke otroške sobe. Ne? Notri. Mogoče samo še ob, mogoče samo še, evo ga, če se preselimo v zgornje nadstropje nazaj, tukaj zgoraj imamo akustičen strop, industrijsko obdelan, za zagotavljanje te maksimalne ozvočenosti, gre pa za industrijsko izdelan produkt. Druga soba, tudi sicer otroška soba, mi jo imamo potem, ker nas je ponavadi, ko ni te korona krize več na hiši, je pa predelana kot, kot nek kabinet oziroma kot neka, pisarna, ne, za sestanke. Zadnji element, nad katerim pa so tudi kupci ali pa, ko si ogledujemo hišo, zelo nadušeni, pa je ta kopalnica z spet pohodnim tušem, pod umetnim elementom, stekleno steno, bidejem, umivalnikom in pa, spet nekim nadstandardom savno. Ne. Vidim tole, v savna to pa. Zakaj nisva tukaj začela, Gašpar? Zakaj nisva tukaj začela, kaj ti hiša res gleda moderna, imenitna, tudi za to vhodno umaro, ki so zdaj zelo popularne in se že veselim, da si bova lahko kdaj to skupaj ogledala malce bolj počasi z več časa. Bova pa govorila več o montažnih hišah in trajnostni gradi v naslednji oddaji, tako da se že veselim, da te lahko zopet pozdravim. Vi, cenjeno občinstvo, pa ostanite z nami spet prihodnič v oddaji Nepremičnine. Takole pa smo nazaj, ne, ja. Po daljšemu dihu in po vadbi. Tako je, upam, da ste se razmingali. Ja. Midva sva špricala, morava pa priznati, nisva mingala zraven. Sva pa napovedala že prej, da bo, ne? Ja, to pa sva rekla. Ja. Ker je tukaj že tako vroče, sva si pa pogledala vaje in sva si jih zapomnila.